bi moral priti Yogi Ferrell, pa je ga je prihitel Melvin Edge in tule je Yogi Ferrell, nova ukrepitev Olimpije, igralec, precej NBA, NBA izkušnjami in rkem, tule pa postava CD9 Olimpije, predstavlja se že igralcem med njihovim prihodom na igrišče, torej številka ena novinec Yogi Ferrell in pa 24 Alen Omić, nekaj sprememb, tudi član Krke, je pa prvi podajalec, 4,7 podaje ima na tekmo Ligi ABA. Yogi Ferrell iz NBA-ja je v letošnji sezoni prišel čez lužo, najprej v Panathinaiko, zdaj pa je pri CD9 Olimpiji, pa na napaka nad njim. Tole v telo, Edžima, usilil je to osebno napako. Menjava pa Rupnika pri Olimpiji, prvič na parketu za Olimpijo, Yogi Ferrell, številka 1, 28-letni Američan, igral je za Brooklyn Nets, v Dallasu je potem dobil več priložnosti in tudi imel dvoštevilčno povprečje točk na sezono, v Sacramentu je tudi dobro igral, v Clevelandu. Letos pa je sezono začel pri Panathinaikosu, kjer se ni dobro znašel. Ni dobil tudi veliko priložnosti, zdaj pa jo išče in čaka pri CD9 Olimpiji. Največ, kar lahko košarkar v tej situaciji upa, da naredi dovolj čvrsto osebno napako, da je brez koša. Yogi Ferrell je zdaj vstopil v igro. Košarkar 259 tekmami v Ligi NBA, kjer je nastopal za 5 klubov, nazadnje za Los Angeles Clippers, kjer je zanje zaigral na vsega 9 tekmah. Šarkar, ki ni bil izbran na naboru Lige NBA, ampak je vsekakor ustvaril solidno kariero pri Panathinaikosu kot prvemu klubu izven ameriške profesionalne lige, mu ni uspelo, očitno ni šlo za dobro kombinacijo in lahko le upamo, da bo pri CD9 Olimpiji drugače. Menjave so ponovno pri Ljubljančani. Tako bomo lahko prvič spredali Ferrella v napadu in v obrambi, kakšen košarkar je, tule lepo sodeluje z Zekom Augustom, prvi točki za Augusta in prva podaja Yogija Ferrella v dresu CD9 Olimpije. Na igro proti košu, bolj k razigravanju svojih soigralcev. Ferrell je pobral odbito žogo, sedaj poskuša proti košu, no v zadnjem trenutku je lepo podal proti Augustu, lepo sta sodelovala zdaj oba Američana in Olimpija je odgovorila za vnovično vodstvo. Na tekmi proti Zadru. Sprememba. In gostih Dario Drižnjak je na igrišču, 24-ica. Yogi Ferrell. Ima nekaj prostora za met z razdalje in takoj prvi met je šel v koš. Prve točke za Ferrella, 3 mu bomo prišteli v dresu CD9 Olimpije. 15-11 so povedli Ljubljančani. Blažič. Dario Drežnjak, ker je tem prvič nocoj vstopil, da rečem nocoj, nismo res vajeni teh ur, v glavnem smo vajeni, da mega igra v teh urah. Yogi Ferrell je zadel svoj prvi met za CD9 Olimpijo in to je bil tudi za 3 točke, tako da je to sedaj 4 točke plusa za Ljubljančane in dober uvod v svoje novo uro. V tej tretji četrtini, to je pri 8 točkah, kranena žoga Yogija Ferrella, čaka tule kontakt, prišel je do polaganja, ga zgrešil Edži, druga priložnost za Ferrella, 3 je bolje kot 2, pa tudi za 3 ni zadev, še enkrat mogoče, blokada Ursača. Ja, Yogi Ferrell se je potrudil v tem napadu, prišel do kranene žoge, 3-krat metal, ni uspel. Žoge spraviti za res lepo na novo predstavil ljubljanskemu občinstvu. O, še ukradena žoga Yogija Ferrella, ki žal ni zadel, tudi Olimpiji pripada nova priložnost.
priložnost, ja, Ferl za tri točke, ne, in še tretja priložnost. Ferl še enkrat, no, tam pa blokada na koncu iz treh poskusov Ljubljančanov, ki je uspelo zadeti. Štiri osebne napake, med pa mož Jogija Ferla za dve zadev in znižal zaostanek. Sandra na pet točk tudi za Jogija Ferla. Na svojem debiju v dresu CD-vite Olimpije. Laura Dursač, če se je za prodor in za zaključek, vendar dobro ga je uviral Melvin Edžin. Zdaj sedaj Ferla, da trenel napad, takole se je uviril Jogi Ferl, pet njegovih točk. Na začetku zadnje četrtine in prednost Zadra je skotnela. Videli ste pogled Vladimirja Anzulovića, ki je povedal veliko. Jogi Ferl se je sedaj sprehodil do meta za tri točke in ga zadel. Nekaj jih je zgrešil že danes, tri. A tokrat, torej natančen. Zares se še ni. Ferl z težkega položaja, lep koš Jogija Ferla, peta točka za novega Američana pri CD-viti Olimpiji. No in prav ti dve okrepitvi zdaj v pravih trenutkih dajeta svoj doprinos. Zdaj se bodo morali vključiti še ostali. Maura, tam je Thompson ostal sam, vendar v pravem trenutku se je Omić vrnil nazaj. Bursač iz težkega položaja. Če bodo Ljubljančani Zadar prisilili, da na tak način zaključuje svoje napade, bo to dobro. Ferl za tri točke. Torej, Alen Omić in Jogi Ferl sta se takole predstavila svojemu novemu občinstvu in lahko le upamo, da je to začetek nečesa precej boljšega. Time out. Pod nebo poletel ogenj in ujel to žogo in jo silovito potisnil skozi obroč za zanesljivi dve točki Olimpije in izenačenje, potem pa Maura za tri preko roke Augusta. In znova prednost treh točk za Zadar. Ali bo Ferl poskrbel za izenačenje? Tako je, Jogi Ferl dodaja svoje in skrbi, da Zadar ne uide. Maura, 10 sekund še za napad Zadra. Za tri točke se je odločil poskusiti. Dominik Maura, pa to je neverjetno. 14 točk Maure danes. Dobra partija. Ferl, ali lahko te budu vavrne strojko? Lahko. Atomski finiš tekme nas čaka. Izenačeni sta ekipi na 27. Za dve vodi Zadar. Zadnja minuta tekme se je začela med tem. A da vidimo, če CD-vita Olimpija lahko prije do zmage. Tule Jogi Ferl je šel preveč lahkotno na koš. Justin Carter ga je ustavil z blokado. Novinec v dresu zelenih Ljubljančanov je prevzel odgovornost, pa se bo tule ni obrestovalo. Plus dve za Zadar, Olimpija bi strojko povedla. Jogi Ferl skuša prebiti prvo linijo. O, kako so ga tam napadli in obkrožili Zadrovi košarkarji. Odlična obrambna poteza gostov iz Dalmacije.